To, kar zdaj vidite, tukaj je v bistvu en embrio drevesnega nasada. Lep rastoč pozdrav. Danes se vam javljam iz mojega divjega vrta, kjer bi vam rad pokazal, kako bom nabral ta česen. Ta greda je zgrajena po vzoru vrta brez prekopavanja. Ampak je za razliko od teh klasičnih vrtov brez prekopavanja bila že od začetka zastrta samo z senom. Tukaj se nikoli ni devalo kompostne zastirke. Z senom smo torej poskrbeli, da se je kar na mesto kompostiralo. In zdaj, kot lahko vidite tukaj pod rastlinami, se že torej taka tanka plast komposta, ki uživlja tla. In to je tudi en dober kompromis. Če nimamo komposta, pa če imamo velike površine, na katerih je s kompostom praktično nemogoče delati. Zanimivo je tukaj eno opažanje, da so res tisti ta lepši česni tukaj, ki rastejo, v bistvu kar lepo zasenčeni z temi paradižniki pa ognjiči in so skoraj lepši, kot pa tam, kjer so rastli te česni bolj na odprtem. Tu pa tam se vam bo tudi naredilo, da se bo kaki česen utrgal. Jaz zdaj osebno se s tem se ne sekiram, pa potem iz tega ponavadi zaraste taki šop česno, kot jih lahko tule vidimo. Ta šop česno je definitivno nastal iz lanskega letnega česna, ki ga nismo v redu pobrali. Zdaj lahko tukaj spipam, da vidite, da tudi česen lepo raste v takih kručah. Ne rabi biti česen vedno posamičen. Tukaj imate en dokaz, da ne rabite na vrtu biti kirurško natančni pri sajenju pa pri sadnih razlikah, ampak dejansko grete pa lepo od oka, zasadite, da zgubljate čim manj časa z sajenjem. Česen je ena izmed res bolj primernih rastlin, s katerimi lahko začnemo pretvarjati spoh travniške površine v bolj trajnostne ekosisteme, ker zelo lepo rastejo tudi v grobi zastirki. Jaz vam priporočam, da ta česen že novembra postavite kar na travnik, pa potem ta travnik zastrete z senom in bo potem res lepi česen zarastel. Z zastiranjem pa tudi ne rabite čakati na jesen. Če imate zdaj priložnost v času košen, si kar določite linije, v katerih boste sadili česen in jih potem zastrete. V jeseni pa potem kar noter med seno potisnete te čebulice, toliko da dobijo malo stika s tlemi in je to čisto dovolj, da bojo zelo lepo rasle. Namen teh gredic ni, da imamo ta učbeniški pridelek oziroma ta nek res lep pridelek, ampak je bolj to, da delamo kompromis med vloženo energijo, časom pa tem, kam lahko pridelamo. Take ima bolj divje grede, za katere ni treba toliko skrbeti, pa vam bojo dale lep pridelek. Kot lahko vidite, tukaj sem jaz med česnom kar posadil zgodno koničasto zelje, ki bo zdaj začelo tvoriti glave. Vmes so se zasejale tudi kake zelišča, vmes pa še rastejo na oporah ti čebuli pa dolge vigne. In s tem lahko vidite, da skušamo upoštevati neko čim večjo genetsko pestrost, ki omogoča te gredici, da je, kar se tiče produktivnosti, bolj energetsko učinkovita. Če boste pogledali v naravi, kako se te rastline potem med sabo prepletajo, boste hitro ugotovili, da takšen način vzgajanja rastlin omogoča, da se sončna svetloba čim bolj izkoristi, da čim več različnih listov, različnih oblik in velikosti ujame svetlobo in s tem poskrbi, da so res tla dobro zaščitena, hkrati pa te rastline vse z svojimi koreninami skrbijo, da se v tleh razvija življenje. Namen tega česna v prvih letih je predvsem to, da mi med tem, ko tla počasi spreminjamo v bolj gozdu oziroma trajnicam primerna rastišča, izkoristimo ta čas vseeno za neko produktivnost in s tem pač poskrbimo, da nismo čisto brez pridelka v prvih letih, ko čakamo, da se razvijajo naši drevesni nasadi.
To, kar zdaj vidite, tukaj je v bistvu en embrio drevesnega nasada, kjer mi dejansko upoštevamo naravno sosledje oziroma naravno sukcesijo. Na teh površinah bomo začeli z enoletnicami, ki jim bomo skozi leta dodajali čim več trajnic in na tak način ustvarili les ene dobre ekosistemske pogoje za rast samih dreves. Mi bomo ta drevesa jeseni oziroma po zimi direktno sejali v te grede. Ne bomo jih vzgajali iz sadika, ampak dejansko iz semen. Mi bomo jih res na gosto sejali. Namen tega pa je, da res upoštevamo potem lahko vzorec naravne selekcije, kjer bomo začeli z velikim številom dreves in mi bomo potem z tem, da ne bomo nič za njih skrbeli, naredili na eno naravno selekcijo in na koncu dobili res osebke, ki so prilagojeni na to lokalno okolje, v katerem bojo rasli. In s tem si bomo na dolg rok omogočili, da v razvoj plodov oziroma samo produktivnost ne bomo rabili vlagati neke odvečne energije, časa, pa tudi ostalih sredstev, ki so nam na voljo. Te dve gredici skupaj imata približno 15-16 kvadratnih metrov. Kot lahko vidite tukaj, je pridelek kar lep. Vsekakor bi bil na vrtnih površinah večji pridelek, ampak tam bi imeli tudi več dela, pa več časa bi potrebovali, da jih vzdržujemo. Tukaj pa dejansko razen direktne setve, enkrat odpleveljenja, pa zdaj pobiranja nismo imeli nobenega dela in s tem tukaj naredimo en kompromis med produktivnostjo pa časom, ki ga lahko vložimo za to, da mi nekaj predelamo. Tak način je v bistvu zelo primeren za začenjanje nekih večjih površin z kmetovanjem oziroma za vse ljudi, ki zaradi takšnih ali pa drugačnih razlogov nimajo dovolj časa, da ga lahko vsaki dan posvečali vzgajanju vrtnih rastlin. S tem kupom se poslavljam od vas. Lep pozdrav in naj raste!